Odločitve so tiste, ki kreirajo naša življenja. V oddaji Klepet ob kavi predstavljamo rubriko Dobra odločitev. Boljše izbire za boljše življenje. Wow. Če se vam ob tejle sliki zacedijo sline oziroma vam ogrejejo srce, potem vam moram povedati, da ste tako zelo vabljeni na makrame delavnico s Katjo, kjer bomo tudi letos izdelovali čudovite ogrlice. Tako se boste lahko naučili, naredili najprej sebi in v mesecu decembru obdarili z unikatnim izdelkom, tistim vašim s posebno osebno noto. Tokrat bomo namreč makrame delavnico izvedli po novi, taki tudi posebni tehniki in v naši družbi je Katja, ki bo seveda vodila to delavnico. Bog ve, da jaz, Bog ve, kaj nimam spretnih sposobnosti, kar se tega tiče, ker moraš biti tudi malo natančen, ne? Malo moraš biti natančen, ampak vsak mu uspe. Tako da, kar bo tebi uspeli, bo vsaki ženski uspelo, zato ker si vzamemo čas in te naše roke so bolj spretne, kot se nam zdi. Ja, to je pa vsekakor res. Zdaj, tukaj vidim danes, imava obe dve tiare, take zelo, zelo posebne, tudi ogrlice in vse, kar pravzaprav vidimo tukaj, to je tvoje delo, kaj ne da? To je moje srčno delo, ja. To je moje delo, moja strast, moje preživetje, moja meditacija, moja svoboda, vse v enem. Vse v enem. In se mi zdi, da je ravno zaradi tega potem to tudi nekaj posebnega, kot bodo lahko same ženske doživele. Se mi zdi, da je to tako žensko opravilo, da napleteš, spleteš in zraven se druži z ostalimi ženskami. Jaz se zelo veselim. Res je. Ženske smo po naravi ustvarjalke. Od vedno bile in vedno bomo, ampak zdaj trenutni čas nam ni najbolj naklonjen v tej smeri. Zato, ker toliko hitimo, toliko stvari imamo za narediti in si premalo vzamemo čas, da se umirimo in nekaj delamo, kar ni mogoče, ne vem kaj za koga. Ampak ustvarjanje, meditacija je koristno, je darilo za nekoga in zdaj, ko prihajajo ti jesensko-zimski dnevi, se dnevi daljšajo, kar kličejo k temu, da si malo doma ali pa pri prijateljci in da malo uporabiš svoje roke. Zdaj, 30. novembra bo delavnica v Ljubljani. Na tej delavnici ne rabite nič skrbeti, ker vse dobite dejansko tam in potem domov tudi odnesete ta čudovit izdelek, ki bo nastal. Ampak še bolj dragoceno, naučiš se nekaj za celo življenje. Tako. Mislim, jaz bom predala vse take mini trike, ki sem se jih vmes naučila, za kjer sem rabila več časa in vi boste pač se to naučili in boste kar znali. Ampak seveda vaja dela mojstra, več, ko jih boš naredil, sploh na začetku, hitreje bo steklo in potem sem prepričana, da boste imeli svoje dizajne in svoje mini detajle, ki bodo šli naprej. Jasmina, jaz sem zdaj samo sekundo prekinila, ker imam eno darilce zate. Zame! Makrame, seveda. Makrame, ja. Ne gre drugače. Tvoje bosonoge Japonke so zelo uporabne in jih imam res rad. A veš, kaj je to? Ne. To je pa nagležnica. Da si daš tako okrog gležnja za poleti in nekaj lepega. Wow, čudovito. To je nagležnica z amazonitom, evo ga. Z amazonitom! Takoj moram probati, zaradi tega, ker tole pa obožujem in tudi tako lepo mi izgleda. Lahko nosim tudi v tem času, ne? Komod. So ženske, ki mi kar pošljajo kakšne slikce, da jih nosijo na superge, na čeveljčke, na vse. Hvala. Z veseljem. Hvala, kako lepo darilo, čudovito darilo in res se veselim tele delavnice, ampak daj mi povej, kje si se pa ti tega naučila? Prvič sem se naučila makrameja v tistem kraju, s kjer prihajajo amoniti in sicer v Maroku pred davnimi 13 leti. Potem pa je moje znanje stagniralo, veliko časa sem znala narediti samo eno zapestnico in to je bilo to. Potem pa na potovanju v Južni Ameriki, tako po celi Južni Ameriki, ko sem šla od Argentine do Peruja, je bil makrame vse povsod prisoten. In potem v Peruju pač me je en fant, tak poseben fant, ki je oče od moje hčerke naučil v bistvu vse, kar je znal. In potem čez nekaj let sem začela to delati. Tako da zdaj 4. leto že živim to. Prav vidi se, da to tudi živiš. Zdaj pa,
kakšni pa niso tako ročno spretni, pa bojo rekli, ja, tale delavnica ziher ni zame. Za koga je primerna ta delavnica? No, čisto tako. Ta delavnica je primerna za moške, za ženske, za vse, ki jih kliče to. Se pravi, če jih zanimajo kristali, če jih zanimajo ročne spretnosti in tudi, če nimajo še nobenih izkušenj, garantiram, sem imela na delavnice ženske, ki so bile prepričane, da jim ne bo šlo in pol, ko so imeli na koncu svoj izdelek, so bile, to sem pa jaz naredila. Tak ponos, občutek hvaležnosti, zelo lepo. Tako da za vse, vsakogar, ki ga pokliče delavnica. Kar mi je všeč, je ne samo spretnosti ročne, ampak pravzaprav tudi kristali. Kako ti gledaš na kristale, pravzaprav na te poldrage kamne? Jaz tako vidim, da ko se prepustim temu ustvarjalnemu duhu, je najlepši ta občutek, ok, zdaj bom pa ustvarjala in grem k tem imam na eni polici ogromno teh kristalov in sam zberem tistega, ki me pokliče. In ustvarjam, potem pa si preberem o njem napis, recimo, če ne poznam še dovolj ali pa grem malo detaljno prebrati in je vedno pravi kristal v tistem trenutku. Tako da naša intuicija nekako ve, kateri kristal izbrati, kaj potrebuje. Recimo z enimi kristali bolj vibriram, z enimi manj, vidim, no. Tisti, ki je zame včasih kar solze privabi iz oči. Tako eni čudoviti sopotniki so, no. In poleg tega kristale lahko programiramo, tako da dodatno delajo za nas. Poleg teh osnovnih lastnosti, ki jih ima vsak kristal malček drugačne, različne, jim lahko damo dodaten program, da prav za nas delajo, so taki podporniki. Wow, podporniki. Evo, in ni že določeno, s katerim kristalom bomo torej izdelovali, delali. Zdaj, moški ste tudi dobrodošli, ampak tale angelit bo vsekakor zanimiv, kaj ne da? Mogoče tudi kakšen citrin, mogoče celo amazonit. Mene zelo privlačijo te barve, zanimivo. Tudi ti nosiš danes tole barvo, ne? Ja, in ti imaš zdaj v nagležnici tudi amazonit, ne? Ja, danes je dan amazonitu, očitno. Očitno je temu tako. Pa tudi kamene strele bodo dejansko na voljo. Se pravi, je najboljš, če za sebe zbiraš, da se prepustiš oziroma tisti, ki te pokliče. Ja, popolnoma. Sam zaupati temu, tudi ponavadi na prvo žogo. Tisti, ki te prvi pokliče, prvega vzameš. Ne, da greš brat, pa ne, da razmišljaš, kaj rabiš. Sam prepustiš se občutku in nekako te vodi. Ti nas boš pa vodila, da bo potem tudi nastal en lep izdelek, ne? Brez dvoma. Evo, a bova kaj demonstrirali, pokazali, greva malce v akcijo? Jaz ti predlagam, da si najprej izbereš kristal. Ja, jaz izberem kristal. Jaz imam danes sam rdečo vrvico. Dobro, rdečo vrvico imaš. Ok, potem bom jaz... Vse kombinacije lepe, ja. Vse kombinacije gredo, ampak recimo bom zbrala kar... Pa bom zbrala amazonit, ker smo že danes tu govorili o njem. Super. Ok, jaz imam tlele enega karneola. Karneola. V bistvu so oba spet kar ženska kristala. Bom najprej jaz pač odmerila, da boš videla, kakšne mere so. Sicer bomo na delavnici uporabili tudi meter, ampak jaz ponavadi doma ne uporabljam metra. Se spomniš, kako smo rekli lani? Tako približno ta dolžina roke, ampak prepognjena. In bova vzeli 3 vrvice take. Tako da pribor, ki ga rabimo, so škarice. Na delavnici bo za vse poskrbljeno, ne? Sicer pa, ko boste same okrog hodile s svojimi kristali in z vrvicami, rabiste kristal, vrvico pa škarje. In se lahko delo že začne, ja. Ta svoboda, ki jo ponuja makrame, da lahko kjerkoli ustvarjaš. Nikoli ti ni dolg čas, ne? Ne, zadnjič sem izjavila eno, ko sem gotovila, da je prav taka bila hecna in se rekla, kako mi čakaš, da čakaš. Ne, ker imaš vedno, jaz imam to taško vedno s sabo in pol, če kje čakam, pač ne čakam in gledam v luft ali pa ne vzamem telefona, včasih ga, no, ampak uporabim čas za to, da nekaj naredim. Tako da boste začele čakati, da boste čakale. Super, veselimo se gužve. Ja, te povabim, da si vzameš svoje vrvice. Aha, prepogljena? Dvojno, ja. Dobro. Evo, danes si prav v teh barvah, rdečih, tvoja obleka. In potem se začne s temi vrvicami. Te vrvice so prav posebne, ki bodo tudi ljudje dobili na delavnici. Povoskane so ali kako?
Ja, povoskane so. Tu so v bistvu povoščene linjasita vrvice, ki ta vosek jim da stabilnost, tako da, kakor vidite, vse te ogrlice so take stabilne, močne, hkrati pa dolgotrajne. Sploh recimo vse te ogrlice, recimo to bomo delali na delavnici. Kakor tukaj vidite, je vsak kristal drugačen, vsaka ogrlica je drugačna in te vrste ogrlic ponavadi, sploh moški so tisti, ki jih vedno nosijo, ne dajo dol ogrlice, zdrži leta, ravno zaradi te vrvice, ki je zelo trdoživa. Okej. Zdaj pa jih kar imej tako na pol pripognjene. Vse 3. Ja, mislim eno po eno. Vzameš prvo. Ja, kam je padla? Dobro. Prepogneš na pol. Ok, zdaj pa jaz bom tlele dala, glej. Prepogneš na pol. Vzameš drugo, ki je tudi na pol prepognjena. Ok, ali pa jo še enkrat. Ja. In jo bomo nadeli na prvo. In sicer, glej, jo dava spodaj. Se pravi, najprej imaš eno, recimo, držiš v levi roki, tako na pol prepognjeno. Daš drugo spodaj. Tako. In zdaj tle imaš glavo in tle so noge. In zdaj bo ta glava pojedla svoje noge. Jih vzame in jih pelje skozi. Ja, tako si pol vsi zapomnimo. In zategneš. Zategneš. Tako. Zdaj tisto prvo, na katero si dala, jo tako razširiš. Ja. To, čakaj. Tole. Aha, ta je prva, dobro. Evo, in zdaj na to prvo bomo dodali še drugo na isti način. Z druge strani. Z iste strani. Se pravi, jo prepognemo na pol. To tako držimo. Damo spodaj in zdaj bo spet glava pojedla svoje noge. Na delavnici imamo malo hecno besedišče, ampak tako, ko si vse zapomnimo. In to je čisto skupaj? Malo narazen, glede na širino kristala. Takole, le vsako posebej zatisneš, da bo tako čist. Ja, vidim. Odlično. Evo. Ok, zdaj pa tako, odvisno od kristala, boš drugače, recimo tvoje fenomenalne oblike, da se bo cel ta del videl. Ja. Tako da ga boš tlele začela, preden se začne ožati. Ja, in jaz imam pa drugačno obliko, sam malček, in bom delala drugače. Aha, se pravi, na takšen način bo nastajal. Tako. Ne bova vsega izdale, a ne, da ostane še kaj skrivnost. Ja, ampak na takšen način se bo potem začelo odvijati. Evo, res vabljeni na tole delavnico, kjer se spoznavamo, družimo in predvsem naučimo nekaj novega, pa tudi kakšne kristale bomo zraven še pripeljali. In to je res nekaj posebnega. Ko bi čakam? Jaz tudi. Pa še v učilnici bomo, ker bo v osnovni šoli Milana Šuštaršiča, tako da bo tudi taka posebna energija v učilnici. Super. Bomo dali mizice skupaj, tako da bomo ustvarili krog, a ne, in potem ta magična energija kroga ženskega se ustvari. Tak prastar občutek se v nas budi. Občutek, prav občutek. Bodo tudi navodila dobile ženske, ki pridejo in moški? Tako, no, vsi, ja. Vsi, ki boste dobili navodila. In sicer v sliki, v besedi, da boste potem lahko doma ustvarjali po mili volji s katerimkoli kristalom. S katerimkoli? Ja. Odlično. Kaj pa zdaj delava? Zdaj dava noter kristalček, čakaj. Vsaka svoje strani. In zdaj mu bova naredili tole mrežico in sicer bova sosednje vrvici vozlali skupaj. Aha. Ja, in lahko si tako približno po občutku zmeriš. Aha, najprej privežeš, najprej privežeš. Jaz, ker je moj kristalček drugačne oblike, sem spodaj. Ti pa malo više zgoraj narediš, kar lahko navaden vozu, ali pa vzameš na ta način, ki se kliče šiviljski vozu, da okrog prstov. Aha, tlele dejansko. Ja, čakaj, da vidim, oprosti. Ja, malo nižje. Malo nižje? Čakaj, samo malo. Da vidva, kjera je osnova. Boš ti tam, da boš pomagala, ne? Ja, bom tam, definitivno. Aha, se pravi tukaj le okrog. Zdaj si tako primi, tako, primi si in narediš vozliček. Lahko kar ta šiviljski, še enkrat ti pokažem, glej. Okrog vseh prstov ovijaš, lahko pa tudi tako. Ta prvi je odličen, kakorkoli ga se lotimo.
Evo, malo izziva za možgančke, ne? Ja, pa prisotnost, a ne, taka, se zato pravim, da je to meditacija, ker nas prikliče v ta trenutek. Kaj si lahko z zobmi tudi kaj pomagaš? Definitivno. Tako, kot ti je najlažje. Zobe so zelo dobri prijatelji. A to še enkrat potem, ne? Ja, da drži. Sam en je premalo. En je premalo. Odkot izvira makrame pravzaprav? Makrame izvira iz celega sveta, odkar obstaja človek. Zato, ker od vedno človek uporabljal vozle. Najprej jih je uporabljal za najbolj praktične stvari, za izdelavo mrež, za izdelavo torb, takih in drugačnih. Ampak predvidevajo, da kakor umetnost se je začel pa pri starih Asircih uporabljati. Recimo za dekoracijo oblek. So končne niti pri tkanju, so jih tako skupaj zvezali, da so dobili resice. Makrame kot nakit je pa po moje v tem smislu s poldragimi kamni bolj novejša zadeva. Zelo popularna v Južni Ameriki, kakor si rekla, verjetno si tudi sama videla, pa v Indiji. Kako si pa ti kaj videla na vzhodu, samo v Indiji, ali si še kaj videla, to me prav zanima, no? Kakšna je tvoja izkušnja? Na Japonskem nisem videla. Aha, si predstavljam, da ne, ja. Tam nisem videla, sicer pa sem pogosto srečevala to in ravno se mi zdi, da zdaj je ta preddecembrski, predpraznični čas, pa se mi zdi, da tukaj neke kitajske robe pol ljudje kupujejo, pa neke brezvezne zadeve, pa kozmetične sete, pa tuš gele, pa ne vem kaj še vse. Medtem, če bi dali nekaj takega, je v bistvu zmaga za vsakega in je res nekaj posebnega, kaj ne da? Res je. Mislim, prvo jaz vedno rečem, da roke so podaljšek našega srca. Tako da, kar imamo v srcu, to naše roke lahko predajo naprej. Mi se pa odločimo, kaj bojo predajali naprej. In pri makrame nakitu se ponovadi odločimo za ljubezen, ne? Tako da, sploh, ko ustvarjamo nakit za nekoga, tako res damo najlepše misli o njem. Prižgite si glasbo, nekaj, kar vas bo dalo v ta občutek toplote, ljubezni. In takšno darilo se ne more primerjati z enim trgovinskim, kitajskim izdelkom, ma niti podrazno. Ja, jaz prav vem, za koga bom letos tole naredila. Za eno posebno žensko v mojem življenju in začela bom pa s sabo, no, oziroma tako sem tudi začela. In tisto, kar smo enkrat že delali, mi je zelo všeč. Ampak ja, vidim, da jaz brez uporabe zob ne znam. Veš kaj, jaz, kakor sem bila včasih nespretna, mi je zdaj tako prav smešno, ko opazujem svoje prste, kakor vsak neko smer pa nekaj prime. Tako da zobje so absolutno dobrodošli. Kakorkoli si boste najdli. Jaz odpravim, vsaka si bo mogoče prav čez nekaj časa najdla svoj način za prijeme, za vozličke, tako da jaz pokažem nekaj, kar meni služi, potem pa s časom vsaka naredi mogoče nek svoj. Da da svojo avtentično, prvinsko naravo. Absolutno. Čudovito. Evo, spoštovani gledalci, gledalke, to je začetek. To je začetek. In če vam bo tole fajn šlo, Katja obljublja tudi nadaljevalni tečaj oziroma nadaljevanje, ampak začne se pa torej z temi čistimi osnovami, zato vabljeni, torej, kot smo rekli, 30. novembra v Ljubljani bo tale delavnica in takrat se bomo naučile, podružile vse te čudovite, krasne veščine. Jaz bom pa do takrat tudi že tole končala. Absolutno. Najlepša hvala, Katja. Mi dve bomo tole nadaljevali. Vi pa, ja, na delavnici se morate seveda predhodno prijaviti pri naših svetovalkah. Več in opis imate tudi na spletni strani. Sicer pa s sabo ne potrebujete prav ničesar, kajti za vse bo poskrbljeno, tudi za kristale, vrvice, škarjice. Samo pridete in dejansko se podružite z nami.